Bil sem star 8 let. V bistvu sem dobil zračno puško za rojstni dan od strica in to je bil začetek. Če gremo malo globlje, takrat tistega davnega leta 71, jaz sem drugač Postojnčan, so pionirji Postojnskega strelskega društva zmagali na jugoslovanskem prvenstvu in to je za tak majhen kraj kar pomemben športni dogodek in uspeh. In tako da smo se vsi otroci, če tako rečem, mularija, odpravili na strelišče z veseljem, bi smo se želeli preizkusiti v tej veščini. No, jaz sem pač najbrž zaradi svojega značaja prihajal dan za dnem in tudi ostal.